Modrijan, ja. Modrijan po svetu rad potuje in naravo raziskuje, veliko izve in se nauči, bi rad veliko vedel o naravi tudi ti. Modrijan se tvoje družbe veseli. O, živjo Ema! Živjo Modrijan! Kaj pa počneš? No, ker je zunaj tako mrzlo, sem se odločila, da bom malo počistila naše prostore. Toliko stvari je, ki jih ne potrebujemo, zato sem se odločila, da naredim red in predmete, ki jih več ne uporabljamo, nesem na smetišče. To bo romalo na odpad, saj to so vendar uporabni predmeti, Ema. Uporabni so, ampak mi jih ne uporabljamo in so nam samo v napoto. Ema, predvidevam, da še nisi slišala za center ponovne uporabe. Kaj pa je to? Takoj ti pokažem. Zapri oči. O, Modrijan, kako si nagajil. Dober dan. Dober dan. Živjo, Ema. Tebe je pa zagotovo poslal Modrijan. Ja, sem morda v centru ponovne uporabe? Seveda, dobrodošla. Hvala. No, Modrijan meni, da ti predmeti niso za odpad. Ima prav? Seveda, ti predmeti niso za odpad, so še zelo uporabni. Iz njih lahko naredimo kaj zanimivega. Kaj pravzaprav je center ponovne uporabe? Center ponovne uporabe je zbirno mesto, kamor lahko prebivalci Šaleške doline oddajo vse, kar ne potrebujejo več. In pri nas te izdelke očistimo, obnovimo, popravimo in jih potem v naši trgovini po simbolični ceni prodamo. Nikoli še nisem obiskala centra ponovne uporabe. Prav zanima me, kaj boste storili z izdelki, ki sem jih nameravala odvreči. S temi izdelki lahko naredimo marsikaj. Vabim te v našo delavnico, da pogledamo, kako tam izdelke sprejmemo in kaj lahko z njimi naredimo. Potem pa kar pojdiva. Evo, izvoli, Ema, tukaj imamo sprejem in pregled kakovosti. Kaj pa pregledujete? Obstaja morda kakšni predmeti, ki jih ne morete sprejeti in predelati? Tukaj pregledujemo, če so stvari še uporabne, če lahko kaj z njimi naredimo, ali so potrebne čiščenja ali kakšne druge obnove v lesarski delavnici. Tudi se najdejo predmeti, ki so neuporabni, pomeni, da so razbiti, da so toliko poškodovani, da niso več zanimivi za ponovno uporabo. Takrat tem ljudem, ki nam to prinesejo, prijazno povemo, da ti predmeti žal ne sodijo v ponovno uporabo. Omenili ste, da bo iz mojih predmetov nastal unikaten izdelek. To pomeni, da jih morate pregledati. Lahko kar začneva? Lahko. Prinesla si knjige, super, igrače, kako so lepe. To jih bomo samo očistili in dali v našo trgovino. Skodelice, je ne želiš več uporabljati? Ne, jih imamo dovolj. O, krasna je. Aha, zanimiva deska. Pa žlice in vilice, tudi te ne boste več uporabljali. Ne, iz kompleta smo jih nekaj izgubili, pa sem potem še te prinesla sem. Veš kaj, Ema, iz tega bo nastal zelo, zelo zanimiv izdelek. Tako, Ema, najbolje, da kar začneva. Tamle je naš kotiček, kjer čistimo izdelke. Boš lahko očistila s kisom. Zakaj pa s kisom? Kje pa je čistilno sredstvo za pomivanje posode? Ne, Ema. Kis je zagotovo zmagovalec med naravnimi čistili. Z njim lahko očisti tisoč in eno stvar. Ampak kis ima tako neprijeten vonj in potem bo deska in žlice imeli vonj po kisu. Ta pa mi ni najbolj všeč. Ema, potem bomo pa vzeli limono. Tudi limona je odlično ekološko čistilo. Kislina v limoni odstrani vso umazanijo.
ti predlagam, da kar začneš. Izvoli, Ema, samo poribaš. Stisneš in poribaš. Je v redu. Tako, deska je zdaj očiščena. Tukaj naprej pa te bo vodil naš Jernej, ekomojster. Predlagam, da stopiš k njemu. On pri nas skrbi za popravilo vsega pohištva in da so naši izdelki inovativno obnovljeni. Lepo pozdravljeni, gospod Jernej. S seboj sem prinesla očiščeno desko za rezanje in nekaj žlic. Brez hrane bo težko kaj posebnega nastalo iz tega, kaj ne? Živjo, Ema. A, ole si prinesla. To bo pa iz te stvari, lepe stvari, oblikovala novi izdelek, bova naredila iz tega. Znaš še risati s čopičem? Mislim, da znam. V redu, bova poskusila. Glej, tule imava lak. Zdaj bova tole desko prebarvala. Preden začneva barvati, si boš natakla zaščitne rokavice, da si ne umažeš rok. Dobro. Hvala. Tako, bom ti jaz pokazal. Čopič pomočiš, tudi ga malo odsediš in takole enakomerno vlečeš po deski. Izvoli, poskusi sama. Hvala. Tako, odlično si premazala desko. Zdaj morava počakati, da se posuši, da lahko naprej obdeluje. Med tem časom bo pa ukrivila žlice. Aha, iz te žlic, ki si prinesla, bo nastal zelo lep izdelek. Vsak izdelek se da spremeniti in s tem spremenimo tudi svoj namen uporabe. Tem, skozi postopek tem pokazal. Zdaj bova zvrtala luknjo. Preden pa začneva, si morava nadeti zaščitna očala, ker je zelo nevarno, ker bova vrtala kovino. Tako, zdaj zaščitna očala vzamemo dol. Vendar, upozarjam, te stvari otroci ne smejo početi sami doma brez prisotnosti staršev, ker je to zelo nevarno in se lahko poškoduješ pri tem. Zdaj bova pa žlico privijačila, da bova naprej obdelovala. Vzamemo desko in bomo žlice privijačili na desko. Takole žlice smo privijačili, zdaj se pa s to vilico še malo uigramo. Ema, si predstavljaš, kaj je to? Mogoče obešalnik. Seveda, obešalnik. Prav zanimiv kos. Sploh si nisem predstavljala, da lahko iz teh predmetov naredimo takšen unikat, pa še uporaben po vrhu. Vidiš, kakšne stvari imaš doma, pa se da preoblikovati v uporabne izdelke. Kaj pa bomo storili s stolom? Njegove noge se že luščijo in ne vem, če se ga da popraviti. Seveda se ga da.
Noge bomo pobrusili, prelakirali in postal spet uporaben. Super, lahko pomagam? Seveda, Ema. Vzela bova brusni papir, glej, izvoli. Hvala. Ti boš tole novo brusila, jaz pa tole ti bom pokazal, le takole. O, brusila. Da sva stol posesala, zdaj ga bova pa lakirala. Preden začneva, obrišiva noge od praha, da ne bova imela problemov. Vzamiva lak. In nakonjamo obliče. Tako, z lakiranjem sva končala. Zdaj pa najboljše, da ta obešalnik z Alenko odneseta v trgovino. Vidiš, Ema, te žlice si skoraj zavrgla, sedaj pa sta z Jernejem tako lepo uporabila. Kot si prej spraševala, kaj lahko k nam prinese v center ponovne uporabe. Če se ozreš po trgovini, vidiš, da imamo kozarce, skodelice, imamo različne mize, tudi tole zofo, na kateri sedima, smo dobili. Potem slike, knjige, svetila in še različne druge dekorativne izdelke. Poglej, tamle sta dva stara kovčka, ki smo jih dobili in smo jih tako inovativno uporabili in iz njih naredili lepo malo odlagalno mizico. Vse, kar vidiš v naši trgovini, vse to so nam podarili. Zelo zanimivi izdelki in predmeti. Mislim, da bi lahko med njimi poiskala tudi kakšno darilo za modrega Jana. Ampak kaj? Že vem, nekaj povezanega z naravo. Mi lahko pomagate svetovati, kakšno darilo naj nesem modremu Janu, ki ima zelo rad naravo. Naj pomislim. Mislim, da imamo nekaj odličnega. Kaj pa? Pridi, ti bom pokazala. Koliko pa stane? Ema, cene v centru ponovne uporabe so zelo simbolične. Pri nas je namen, da stvari najdejo novega uporabnika in da imajo in so cene zelo, zelo nizke, torej zelo simbolične. Cena te hišice je 1 evro. O, poglej, stol je že gotov. Izgleda kot nov, zelo je lep. Super, čudovit je. Res izgleda, kot da je nov. Torej, če prav razumem, lahko izdelke, ki jih ne uporabljamo več, namesto, da jih odvržemo, prinesemo k vam in vi boste poskrbeli, da bodo uporabni, prišli v roke nekoga, ki jih res potrebujejo. Tako je. Vsi tisti, ki imajo doma predmete, ki jih ne potrebujejo več, jih prinesejo v center ponovne uporabe, kjer jih potem obnovimo, popravimo, očistimo in jih prodajamo po simbolični ceni. Od danes naprej bom pomislila, preden odvržem kakšen predmet. Morda pa bo za nekoga drugega uporaben. Prepričana sem, da se bomo kmalu zopet videli. Kje vse pa se nahajajo centri ponovne uporabe? Imamo pri nas 4 centre ponovne uporabe. In sicer prvi je v Rogaški Slatini, drugi v Tepanjah, tretji v Vojniku in sedaj četrti v Velenju. Odprli bojo pa še 3 centre ponovne uporabe, tako da jih bo v Sloveniji kar 7. Hvala, ker ste nam pokazali, kako deluje center za ponovno uporabo in opolnili, da ni vse za v koš. Sedaj pa še samo modrega Jana poiščem, da mu hišico podarim.
tukaj si, Modrijan. Poslal si me na zelo zanimivo in poučno potovanje, zato sem ti prinesla darilo. Izvoli, to je zate. Hvala, Ema. Zelo sem vesel darila. Si se danes kaj naučila? Res sem se naučila nekaj novega. Nekatere stvari, ki so morda zame neuporabne, imajo za nekoga drugega zelo velik pomen. Zato sem se odločila, da predmete, ki jih ne bom več uporabljala, ne odvržem v smeti, ampak jih podarim Centru za ponovno uporabo. Vidiš, tvoje spoznanje je najlepše darilo zame. Tako boš tudi ti malce pripomogla k čistejšemu okolju. Zima je in mraz. To je krasna priložnost, da v roke vzamete revijo Modrijan in jo prelistate. Če pa revije še nimate, jo lahko naročite na spletni strani www.modri-jan.si in brezplačno jo boste prejemali na dom. Seveda pa si lahko te zimske dni popestrite tudi s poučnimi interaktivnimi igrami na moji spletni strani. Se vidimo v spletni klepetalnici. Oddajo Modrijan si lahko zopet pogledate čez en mesec, do takrat pa v naravo pojdite. In zanjo lepo skrbite. Adio! Adio.